direktor Cirius Kamnik gospod Goran Pavlič, predstavnik ministrstva za izobraževanje, predstavnik Zveze za šport, gospa Mateja Pintar, ambasadorka EPINT, ter vsi izbrani športniki, dragi profesori, učenci, dijaki. Prosim direktorja gospoda Gorana Pavliča, da prevzame besedo. Dobar dan. Svoj pozdravni nagovor bom začel v slogu znanega nogometnega komentatorja. Spoštovane, spoštovani, verjetno veste, za koga gre. Veliko veselje in čast mi je, da so danes 6. aprila na svetovni dan namiznega tenisa med nami dr. Boro Štrumbelj, generalni direktor direktorata za šport na ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport, gospa Mateja Pintar, ambasadorka, prihajajočega evropskega prvenstva invalidov v namiznem tenisu, in gospod Damijan Lazar, predsednik Zveze za šport invalidov Slovenije in paraolimpijskega komiteja. Prisrčno dobrodošli. V našem centru smo poleg številnih znanih osebnosti gostili tudi vrhunske športnike. Med njimi sta bila košarkar Goran Dragić, smučarka Tina Maze. Tokrat pa z navdušenjem pozdravljamo nekdanja vrhunska športnika, rokometaša, člana naše srebrne reprezentance Evropskega prvenstva v Sloveniji leta 2004, Romana Pungartnika. In pa košarkarja, ki preskakuje avtomobile, Marka Miliča. Zaradi inkluzije in čedalje težnih motenj in oviranosti otrok in mladostnikov v centru, na žalost nimamo več dovolj otrok, ki bi se lahko ukvarjali z ekipnimi športi. Na srečo pa v Ciriusu Kamnik spodbujamo in podpiramo prav vse športnike, vse športe, posebej pa tiste, v katerih se dokažejo lahko posamezniki. Med njimi je tudi namizni tenis. Na športnih tekmovanjih dosegajo naši otroci in mladostniki zavidljive uspehe. Ob tem bi izkoristil priložnost in se v imenu vseh zahvalil Zvezi za šport invalidov Slovenije za namizno-teniške mize, ki bodo našim otrokom in mladostnikom omogočile kakovostne treninge. Vsem cenjenim gostom se zahvaljujem za obisk, izrekam vam dobrodošlico in vam želim prijetne trenutke ob druženju z nami. Hvala lepa. Živjo, Manca, ali veš, zakaj sva danes pravzaprav tukaj? Živjo, Elvis, menda naj bi malo predstavila namizni tenis. Saj veš, kot uporabljam mi mladi, ping-pong. Veš, Manca, sprašujem se, ali ti sploh lahko igraš namizni tenis? Veš, tudi če sem težje gibalno uvirana, lahko igram, saj imamo v Cirius, Centru za izobraževanje, rehabilitacijo in usposabljanje, prilagojene mize za namizni tenis, posebej za nas, ki ne zmoremo igrati na navadnih. Kaj pa ti? Jaz igram navaden namizni tenis, kljub omejitvam, in moram reči, da sem zelo navdušen in fasciniran nad tem športom. Cirius je zibelka mnogih uspešnih športnikov, ki so prebivali v Ciriusu in še zdaj bivajo v Ciriusu. Uspešni košarkaši, Slobodan Banjac, ki igra v Mercator Ljubljana in v Nemčiji. Milan Slapničar igra za Novo mesto, slovensko reprezentanco in Italijo.
Haris Kuduzovič igra za društvo paraplegikov Gorenjske regije, slovenska in mlajša reprezentanca, igra pa tudi v tujini in sicer v Italiji. Najmlajši pa je Elvis Mihalič, ki igra za Mercator Ljubljana in slovensko mlajšo ter starejšo reprezentanco. Znani plavalci pa so tudi Aleš Sečnik in Haris Muratović. Boča. Ekipa Bočarja v zadnja leta dosega zavidljive rezultate na državnem nivoju. Kljub temu, da imamo v Ciriusu mnogo dobrih, talentiranih športnikov, v tem primeru pingpongašov, pa imamo v našem zavodu tudi ogromno ustvarjalnih glasbenikov. Zdaj pa prosim našo osnovnošolko Hano, da nam nekaj lepega zaigra na svojo harmoniko. Vsem je lep dober dan, predvsem pa najprej iskrena hvala za tako prisrčen uvod. In še en velik aplavz za vse nastopajoče. Danes obeležujemo ta velik dan za namizni tenis. Poteka danes svetovni dan namiznega tenisa. Veliko čast in vesele nam je, da danes ob tej priložnosti naša Zveza za športno invalidnost Slovenije, Paralimpijski komite, vašemu zavodu Cirius predaja 3 mize, s katerimi boste lahko še okrepili delo na področju športa. Letošnje leto pa je za šport invalidnost Slovenije posebej tudi za voljo Evropskega prvenstva v namiznem tenisu, ki ga bomo gostili jeseni v Laškem. Častna pokroviteljica tega prvenstva je ministrica doktorica Maja Makovec-Brenčič. V njenem imenu in imenu ministrstva pa nas bo nagovoril gospod dr. Boro Štrumbelj, generalni direktor direktorata za šport. Drage športnice in športniki, dragi otroci, danes je dan za vas. Danes je velik dan. Ministrica dr. Maja Makovec-Brenčič vas vse lepo pozdravlja. Na žalost ima druge obveznosti in ni mogla priti, čeprav se je to zelo želela. Vsekakor pa mi je dala jasno sporočilo, da vas moram prav lepo pozdraviti. In tudi, da dam sporočilo ministrstva, da bo Centru Ciriusu pomagal tako vam, ki ste v bistvu končni uporabniki, kot tudi odličnemu učiteljskemu zboru za veliko znanja, za veliko modrosti, ki se trudi, da vam polepša in
vsak dan naredili tak, kot si ga zaslužite. Pri tem naj vam bo pomembno sporočilo, da je šport tisti, ki ni samo tekmovalni, ampak tudi šport za vse, je tisti, kjer se boste skupaj družili, kjer boste skupaj imeli lepa doživetja in zapomnite si, da ni vse v zmaga. Prav gotovo je šport tisti, ki nam vsakodnevno polepša dan. Jaz upam, da boste današnji dogodek, ki je majhen kamenček tudi v razvoju športa oseb z drugačnimi zmožnostmi, znali izkoristiti, da boste te mize vsakodnevno koristili in pravzaprav pri tem dosegali tisto, kar si vsi želimo, lepše življenje. Kot je rečeno, današnji obisk je tudi zaveza. Zaveza pomeni, da si bomo skupaj z gospodom ravnateljem Zveze za šport invalidov prizadevali, da boste imeli čim boljše pogoje, ne samo za ukvarjanje za športno dejavnost, ampak tudi z bivanjem v tem centru. In želimo si, da se bomo na takih dogodkih z novimi pridobitvami tudi v prihodnje še naprej srečevali. Tako da, to, kar pa začenjate z mizami, tisti, ki začenjate, cilji so vam lahko različni. Lahko so, da boste nekoč tako kot naša Mateja, Andreja, Luka, tisti veliki dogodek na koncu dosegli, tiste sanje, udeležba na paraolimpijskih igrah. Ampak to ni vse. Zadovoljstvo, ki ga ob športu doživljate, je včasih mnogo več. In želim vam veliko tega. Hvala. Najlepša hvala za te spodbudne, konkretne besede. K mikrofonu povabim gospoda Damjana Lazarja, predsednika Zveze za športno invalidov Slovenije, paralimpijski komitej. Gospod Lazar, izvolite. Hvala lepa in lep pozdrav v imenu Zveze za šport invalidov Slovenije. Seveda pozdravljam visoka gosta dr. Bora Štrumbla in gospoda generalnega direktorja Gorana Pavliča. Seveda pozdrav učencem, dijakom in vsem, v bistvu, ki ste pripomogli vsebini današnjega dne. Zahvalil bi se tudi športnikom, našim reprezentantom, gospodu Marku Miliču, ki se je odzval našemu povabilu. Tako da v bistvu zaključujemo in vključujemo v bistvu otroke skozi donacijo miz v šport, se pravi v namizni tenis tokrat. Danes je posebni dan, v vsem svetu je danes dan namiznega tenisa, tako da bomo del svetovne zgodbe in v bistvu prenesli bomo to našo sporočilo vključevanja mladih v šport. Za nas je leto mladih, v letu 2017 bomo poskušali skozi projekt Postani športnik vključiti čim več mladih invalidov v šport, tudi ne samo na domačem, bi rekel, slovenskem področju, vključeni smo tudi skozi projekt Erasmus Plus v mednarodne projekte vključevanja mladih, tako da je pred nami v bistvu leto mladih. V letu, ki se nekako začenja, imamo tudi v mesecu maju mednarodni turnir v namiznem tenisu, kjer ste vljudno vabljeni. V jesenskem delu smo organizatorji Evropskega prvenstva v namiznem tenisu, kjer bojo naši reprezentanci tukaj na desni, v teh zelenih modrih majicah, dokazali in pokazali svetovni javnosti, kako dobri so. Mi že danes navijemo in trdo treniramo za to, da bomo v bistvu se pokazali v čim boljši luči. Naša Mateja Pintar, tukaj ta punca v beli srajčki, je dobitnica zlate paraolimpijske medalje in bronaste. Je ambasadorka Evropskega prvenstva, tako da bomo se potrudili in poskušali ta turnir spraviti na vse višjo raven. Dobra novica je tudi to, to ne povete še nikomor, da smo nekako v finalnem izvoru za naslednjo leto, se pravi leto 2018, si želimo organizirati svetovno prvenstvo na namiznem tenisu, kar je pa v bistvu do zdaj največji dogodek, ki ga bi gostila naša zveza. Tako da se bomo poskušali na vse možne načine čim bolj vključevati in predvsem se približati vam otrokom, da boste imeli možnost
se vključiti v šport, ker se nam zdi šport en od možnosti dobrega socializacije se prav mladih ljudi v družbo. Hvala lepa, lep dan. Že predsednik Damjan Lazar je napovedal Evropsko prvenstvo v Laškem, bo imelo ambasadorko. In to je Mateja Pintar, ki jo vabim na odr. Mateja, zdaj ste ambasadorka, iskrene čestitke. Kakšna je vloga ambasadorka? Kako se počutite po vsem tem? Pozdravljeni in hvala lepa. Ja, jaz sem zelo vesela bila vabila k ambasadorstvu tega evropskega prvenstva, kajti na zadnjem pred 10 leti, ki je potekalo v Sloveniji, sem še nastopala kot igralka, tako da me veseli, da bom imela priložnost vsaj na ta način sodelovati tudi letos. Mislim, da moja vloga, poleg seveda športnih dosežkov, je že od nekdaj bila tudi promocija športa invalidov namiznega tenisa v Sloveniji in na tak način se seveda nameravam lotevati tudi ambasadorstva k temu evropskemu prvenstvu in seveda upam, da bomo Slovenci čim uspešnejši tako po rezultatih, po udeležbi pri gledalcih in pa seveda, kot rečeno, tudi pri promociji športa, tako povečevanju udeležbe med invalidi in pa tudi v bistvu našega ugleda mednarodno. Kako se športnik pripravlja na tako veliko tekmovanje? Na kaj mora se misliti, skrbeti? Ja, v bistvu samo na to in na nič drugega. To bi bilo idealno. Pomemben seveda sam trening, pravilen trening, prehrana, fizična priprava, mentalna koncentracija, praktično podrejanje vsega temu rezultatu. Kljub temu pa, kot je dejal že dr. Boroš Trumbel, je dobro, če pri tem, kar počneš, uživaš in tako še lažje dosežeš dober rezultat. Prepričan sem, da je tukaj med nami veliko športnikov, pa vredno tudi nekaj takih, ki se športom še ne ukvarjajo. Kaj polagate na dušo, srce tistim, ki še oklevajo, da ali ne šport? Predvsem naj ne oklevajo. Šport vsekakor da, ni treba, da je na vrhunskem nivoju, je pa zdrav za vsakega človeka, za telesno zdravje in pa tudi za mentalno. Hvala za tole in velik aplavz za Matejo. V naši sredini pa smo veseli, da lahko pozdravimo tudi Marka Miliča, nekdanjega košarkarskega asa. Danes pa sodelavca Košarkarske zveze, ki skrbi za mlade. Marko, vabljeni. Može kot prvo vprašanje, Marko, šport invalidov, kako ga spremljate, kako ga poznate? Poznam in čestitam za vse te vrhunske rezultate, ki jih dosegate na teh velikih tekmovanjah. Verjamem tudi, da zdaj v Laškem bo siguran kakšna medalja, bomo navijali vsi. Bolj kot vrhunski šport me pa veseli današnja gesta, praktično, da se otroke pa vse skupaj navdušuje nad športom, v tem primeru namiznim tenizem, recimo. Čeprav sem bil 20 let profesionalni košarkaš, so moji najlepši spomini segajo sicer v mojem športu v košarki na Kranjska igrišča, kjer smo si prvič podali žogo, recimo v tem primeru prvič z lopadjem čez mizo in od tistih časov imam še največ praktičen košarkarskih prijateljev za cel življenje. Dost njih ni uspelo košarki, ampak v kakšnem drugem segmentu, ampak ko se vidimo, imamo zelo lepe spomine na ta skupna druženja in tudi verjamem, da če že ne bo uspelo naslednji te generacije ratati recimo reprezentanti, da saj v tem športu uživajo in se družijo. Imate tudi otroke. Kako pomemben je šport za otroke? Siguran, danes je veliko stvari, od računalnikov, šol, po vseh ostalih, tako da najdeš naravno teže neke svoje realne prijatelje, tekmovalce, sotekmovalce, druženje, je siguran dobrodošlo. Kako bo gosto pa igrati na mizni tenis? Ja, kot tudi probam, ampak nisem toliko dober kot vsi naši tukaj, tako da bolj navijem. Otroci so boljši, trenirajo malo, sicer trenirajo tenis, ampak velikokrat se pomerijo na mizni na tenisu. Meni je bolj, kadar rabi malo dvigam samo zavest, da kakšnega premagajo. Krasno, hvala Marko.
tej priložnosti pa bi ponovno povabil v besedi gospoda Damjana Lazarja, ki je hkrati tudi selektor slovenske namiznoteniške reprezentance. Nekaj več besed bomo rekla o sami reprezentanci, kdo jo sestavlja, kdo se meri, kdo so treneri. Ja, še enkrat lep pozdrav. V bistvu, koliko sem že prej omenil, reprezentanci so hoteli pogumni fanti in dekleta na desni strani. Treniramo v bistvu večkrat tedensko. Zadeva v bistvu namiznega tenisa na svetovnem nivoju je zelo na visokem nivoju. Skupaj z direktoratom za šport in ministrstvom poskušamo tudi nekako s predlogom novega zakona tudi šport invalidov više umestiti, se pravi položaj statusni, tako kot vse nekako, bi rekel, doprinos k razvoju športa invalidov in posluh ministrstva v zadnjem času gre v pravo smer, tako da tudi v bistvu tej priložnosti se zahvaljujem ministrstvu in seveda dr. Štrumblu za podporo in pomoč pri razvoju športa invalidov. Seveda je pa to nekako osnova za razvoj nadaljnih v bistvu mladih generacij, ki prihajajo na ta segment športa. Hvala za tole. Scenarij jasen, prav je, da preskusimo te nove mize. Zdaj bi k mizam povabil najprej sodnika Darka Kujadinoviča, pa naj se mu Marko Milič, Bojan Lukežič, Luka Trtnik in Mateja Pintar. Darko bo pripravilo parčke žogice. In Luka, ter Mateja in Boja. Za začetek, za spodbudo, pa je velik aplavz. Samo preverim pri Darku, kako bomo igrali. Ne, igramo v rupet. Zdaj si Master Luka, pravil Mateja, ne? Krasno, super. Naj se igra začne. Ena, Marko in Luka se vračata.
Ali je to že odločilna točka? Zdaj se na potezi vidi, če ima kakršnokoli vprašanje, z njim na plano. Če vprašanj ni, bom rekel vsem, hvala lepa. Bilo je zelo prijetno, čaka nas še druženje, vsem pa je krasen in lep dan. Hvala. Hvala, Obeni. Vse dobro. Hvala. Hvala. Hvala.